Lepo pozdravljeni iz Narodne in univerzitetne knjižnice, smo v oddelku Slovenska bibliografija. Moje ime je Boris Rifelj, z menoj je sodelavka Marjeta Šušterčič. Izžrebali bomo tri nagrajence nagradne križanke, ki smo jo prejeli v zadnjih dneh in zadnjih tednih. Križanke je pregledala že komisija v sestavi Danijela, Alenka in Tjaša in ugotovila pravilnost križanke. Prejeli smo 40 pravilnih odgovorov, 5 je bilo napačnih. Kar lep odziv, a ne, Marjeta? Seveda, to je res lep odziv in nas seveda tudi zelo veseli. Križanke smo delili na letošnjem slovenskem knjižnem sejmu v Cankarjevem domu, prejeli pa ste jih tudi ob nakupu didaktičnega plakata Slovenska bibliografija ob njeni 70-letnici v osnovnih šolah. Med naše reševalce bomo danes razdelili tri nagrade, in sicer že omenjeni didaktični plakat, ki smo ga izdali ob 70-letnici Slovenske bibliografije, zgodovinsko kopijo časopisa na željeni datum in pa slikanico Čukac Nukac, kazalko, zvezkom in tatujem. In pojdimo kar na žrebanje našega prvega srečneža. Križanka je rešena pravilno, no to je predhodno ugotovila že tudi naša komisija. Prejemnica nagrade pa je Pija Repnik, Radomlje. Naša izžrebanka si je zaželela plakat Slovenske bibliografije in knjižne kazalke za celoten razred. Seveda nagrajenki iskreno čestitamo. Dobro, žrebamo drugega nagrajenca ali nagrajenko. Da bomo na srečo tokrat. Dobro, poglejmo. Križanka je pravilno rešena. Kdo nam pa jo je poslal? To je Maja Holc, Rafolče iz Lukovice. Čestitamo, zaželela pa si je slikanico, zvezek, kazalko in tatu Čukca Nukca. Bomo poslali. No, in še naš tretji nagrajenec in s tem tudi zadnji. Torej, tudi ta križanka je rešena pravilno. Dobitnica tretje in zadnje nagrade pa je Jasna Brenčič, Hotedršica. Zaželela pa si je za nagrado zgodovinsko kopijo časopisa na želeni pretekli datum, ki ga bo lahko podarila nekomu od svojih sorodnikov na dan, ko se je leta rodil. Seveda tudi tej nagrajenki iskreno čestitamo. Odlično, tako smo podelili vse tri nagrade. Še enkrat čestitke vsem nagrajenkam in nagrajencem. Vsem, ki so sodelovali, se prav lepo zahvaljujemo. S tem seveda zaključujemo in zaokrožujemo 70 let slovenske bibliografije. Praznovanje se s tem letom zaključuje. Vsem želimo lepe božične praznike in srečno ter veselo novo leto 2019. Nasvidenje. Nasvidenje.